Dobro jutro še enkrat, tokrat v kmetijskih nasvetih oddaji Dobro jutro. Ali poznate kurkumo? Slišali ste verjetno že, da prihaja iz daljnih dežel in da je izjemno zdrava začimba. Vse ostalo pa boste izvedeli v nadaljevanju, ko bova z Igorjem Škrbotom govorila o poskusni predelavi ekološke kurkume v Sloveniji. Igor, lepo pozdravljen. Lep pozdrav, dobro jutro. Kako bi čisto po domače nam laikom povedal, predstavil kurkumo? Predvsem je to ena noviteta, ki prihaja iz predvsem bolj toplih krajev jugovzhodne Azije, Indija, Indonezija, Južna Kitajska in tam so seveda, je to tradicionalna rastlina, pri nas je pa to netradicionalna rastlina, predvsem zaradi te posebnosti, ker tam raste v takšnih vlažnih gozdovih, kjer je dan daljši, vlažnejši, toplejši, ni tega nihanja med nočnimi in dnevnimi temperaturami. Mi jo poznamo kot rečeno, kot neko začimno rastlino, kot vir nekih dodatkov v prehrani, v dopolnilni prehrani, izboljševanje okusa, predvsem tisti, ki poskuša jesti malo več azijske hrane, jo več kot dobro poznajo, ker je tradicionalno v njej seveda vključena. K nam smo pa seveda začeli na nek način poskusno, želimo preveriti pridelavo, ker poznamo dobre izkušnje s pridelavo mladega ingverja. Zakaj ne, zakaj če gre ingver, zakaj ne bi še probali pač s kurkumo in na ekološki način pridelana je še posebej zanimiva, ker je potem to za potrošnike lahko še privlačnejše in koristnejše. A ekološko, a kakšne pa ne ekološka, kaj se jo potreba kaj škupiti? Seveda samo način pridelave, ne, po ekoloških standardih, seveda z ekološko sadiko, z ekološkim semenskim materialom oziroma tudi z vsemi drugimi ekološkimi sredstvi, da potem seveda certifikacijski organi pridelovalcem potem seveda potrdijo ekološki način in ekološko izvornost, da potem lahko seveda kot ekološki produkt v prihodnosti sledi na trg. Ja, najprej moram še nekaj povprašati. Tukaj kurkumo si prinesel s seboj. Mi jo poznamo kot tak oranžen prah in gospodine rado, jaz z njo pobarvamo tudi jajčka za veliko noč, da tako lepo rumeno barvo. Sedaj si prinesel rastlino, pa morda greva kar po vrstih vprašanjih, pa bom potem še kakega dodajala, da nam ne zmanjka vprašanja. Torej, rekel si, da je kurkuma za Slovenijo netradicionalna rastlina, potem je zagotovo to nek izziv, zato ker pri nas pa je noč dan je veliko nihanje v temperaturi. Več kot izziv, zelo velik izziv. Predvsem smo kar malo ugotovili, ko smo se najprej seveda informirali o tem, kaj potrebuje, da bo veliko bolj sigurno, če jo pridelujemo v rastlinjakih, da bo veliko bolje, če začnemo z prej vzgojenimi sadikami, da prihranimo tisti čas, ker rizomčki, ki se sadijo podobno kot pri ingverju. Kdo rizomčki? Rizomčki, ja, to so odebeljeni deli korenin, rizomi, koreninski. Seveda traja, da to seveda zraste in mi smo potem seveda v tem smislu iskali optimalne pogoje za njeno pridelavo, ker vemo, da potrebuje zelo visoko ogreta tla, v tistem trenutku tudi primerno vlažna, čim bolj dolg dan, pa vemo, koliko se zdaj v zadnjih dneh dan intenzivno skrajšuje. To pri nas seveda je neka zaviralka. Mi se v tem trenutku nismo spustili še na nivo, da bi dosvetljevali, kar bi tudi potencialno bilo mogoče, ampak smo rekli, gremo najprej te osnovne pogoje preverjati, kar se tiče toplote, kar se tiče vlage. In to netradicionalno kulturo pač pridelujemo večinoma v rastlinjakih. Nekaj poskusov tudi izven, ampak kot rečeno, ta trend iskanja nekih rastlin, ki prihajajo tudi v luči podnebnih sprememb, mi ugotavljamo, da se seveda tudi poletja močno ogrevajo, da imamo z nekimi tradicionalnimi kmetijskimi rastlinami precej veliko težav zaradi pomankanja talne vlage, zaradi močne vročine. To je pa rastlina, ki vse to ugodi. V letošnjem zelo vročem poletju gledalci lahko sami vidijo tako na posnetki kot to mojo, ki sem jo prinesel, ki sem jo imel v poletju na soncu, potem zdaj v jesenskem poznopoletnem času v rastlinjaku. So to seveda rastline, ki zelo dobro se seveda odzivajo na te pogoje, zdaj bodo pa seveda z prihajajočo jesenjo počasi začele zaključevati razvojni stadij. Tam, kjer v jugovzhodni Aziji raste, pa raste tudi 8 do 10 mesecev. Tako dolge vegetacijske dobe pri nas ni, zato je to seveda močni izziv za pridelavo. Pa mislim, da smo, vsaj tako prvi občutki in rezultati kažejo, zelo uspešni. Vidimo tukaj nekaj posnetkov, kurkuma, podzemni del se uporablja, tako kot si rekel. Ja.
me pa seveda najprej čisto na hitro zanima, kako hitro raztoča rastline, recimo kdaj se jo potem posadi in kdaj se jo lahko že izkoplja? Mi smo jo po nabavljenih ekološko certificiranih sadika, seveda z preverbo, predvsem smo se bali ene karantenske bolezni, ki se seveda lahko prenese za njo eno ralstonijo, kot rečemo, seveda sadili že od sredine aprila. Seveda smo čakali, kdaj se bodo tla tudi v rastlinjakih ogrela. Mi smo tiste rastlinjake intenzivno pripravljali na to, zapirali, ogrevali prostor, da so se tla čim hitreje segrela. Potem smo jih pa na različnih lokacijah sedili tam nekje do sredine meseca maja. Zdaj v začetku meseca oktobra smo že skoraj, ne? Sledijo pa že prva spravila. Ti posnetki so sveže iz včerajšnjega, prečerajšnjega dneva, tako da seveda čakamo na te mlade, nežne, še nedozorele poganke. Če poznamo korenine oziroma rizome ingverja, pri kurkumi je zelo, zelo podobno s tem, da so rizomi mogoče malo drugač oblikovani kot pri ingverju. To je seveda tisti cilj za pridelavo pa za spravilo. S tem, da ingver ribamo, to imamo pa prah. Ampak se bo o tem še nekaj rekla, še tale rastlina me zanima, ki si jo prinesel s seboj. A je to že rastlina za izkop? Ja, jaz jo bom seveda poskušal še kak teden seveda imeti v rastlinjaku, ker seveda želim, da bi čim več rizomov pa čim bolj odebeljene seveda v zemlji oblikovala. Zdaj, njen zelo lep končni del je to, kar pač pri nas v Sloveniji verjetno po takšnimi pogoji, ki jih trenutno smo preizkušali, ne bomo nikoli dosegli, je pa cvet. Cvet je tak zelo, zelo specifičen. Jaz sem prepričan, da bodo ljudje, ko bodo videli posnetek cvetov, wow, seveda rekli, ja, sve to pa smo že našli v cvetličarna. Da, v cvetličarna tudi v sredi poletja so prodajali cvetoče rastline. Samo žal je to zelo kratkotrajnega obstoja, ker seveda z krajšanjem dneva ta cvet potem več ne cveti oziroma preneha cveteti, zaključi z rastjo, ker pač pri nas vegetacija to ne omogoče. Ampak je že tako zelena rastlina čudovita, ali je to lahko tudi kot stalnica večletna rastlina? Seveda ne, pri nas bo to potrebno vsako leto na novo iz novih sadik, ne bomo uspeli jo prezimiti. Bomo seveda preskušali tudi to, da jo bomo umaknili predvsem tiste, ki smo jih posadili v lonce v notranjost, v stanovanja, v topla, svetla stanovanja, pa bomo seveda potem ugotavljali, kako smo sposobni pri tem prezimljeno. Sicer pa v rastlinjakih žal ne. Povejva še nekaj besed o uporabnosti kurkume. Kaj sploh vsebuje? Ja, kurkuma je predvsem poznana po eni antioksidativni snovi proti vnetnem učinku, proti bolečinskem učinku, ki je posledica snovi, ki se reče kurkumin. To je seveda tista snov, ki daje tudi kurkumi ta okus, to barvo. Omenjala si večkrat, mi jo poznamo bolj kot prah, ampak mi bomo to mlado kurkumo tudi ribali, tudi sveže uporabljali, tudi za takšno, ker nima še dovolj v sebi suhe snovi, da bi jo recimo lahko posušili in pripeljali do prahu. Tudi mladi ingver pridelovalci na tak način plasirajo na tržišče. Je seveda tista okusnost svežega priprava, ne vem, limonade, priprava neke mesne, zelenjavne jedi s pomočjo takšne bo seveda več kot polno vredna, ker okusnost, če pač po prvih sklepamo, bo seveda zelo, zelo močna in dobra. Je pa tak, se pravi, antioksidant proti vnetne lastnosti, ima zelo zdrava povrhu. Ja, prehrambeni strokovnjaki jo zelo priporočajo vključevati v prehrano, v kombinaciji z rastlinskimi ali drugimi vrstami maščob je potem še hitreje dostopna v človeškem telesu. Rastapljanje tudi skupaj z C-vitaminom, seveda poveča dostopnost in podobne napitke si seveda pripravljajo kot začimba, ne, se samo ne moreš jesti, ker res močno peče in ima močno aromo, kot dodatek, kot sol, kot poper, seveda izboljšamo okusnost in barvo. Rekel si že, da je zahteva kar težke pridelovalne pogoje, da so sploh problem v Sloveniji te nizke temperature, verjetno potem tudi draga za vzdrževanje, za pridelavo, ker je potrebno ogrevati. Ja, seveda, mi smo izkoriščali naravne načine ogrevanja, predvsem to, kar sonce daje, zaprti rastlinjaki, kjer se potem tudi močno poveča zračna vlaga. Temperaturo tal okrog 25-27 stopinj vzdrževati, zato da ona hitro raste, je
kar velik izziv. Visoka zračna vlaga, nad 90-odstotna, je seveda tisti izziv in kombinacija visoke temperature, zraka, tal, ogreta tla, seveda rahla, pognojena, navlažena, za dovolj hranili, potem daje. In v najboljših primerih je kurkuma zrasla skoraj višine 2 metrov velikosti. Moja je takšna kompaktnejša, ne? Jaz si nisem mogel ponuditi, ampak nekateri pridelovalci so pa dosegli to in zaradi tega v tem poskusni pridelavi ekološke kurkume mislimo, da smo pridobili zelo, zelo dragocene izkušnje. Kako pa veste, kdaj je kurkuma po domače povedano zrela? Pri čebuli vemo, da perje postane rjavo, da se poleže. Mi bomo v tem primeru seveda malo odgrinjali in poskušali malo vohuniti v tla, kolikor se to da. Predvideno je, da bomo v poskusih v večjih terminih pospravljali in spremljali, da bomo videli, a smo bili prvič prezgodni, ali smo ta zadnjič bili mogoče v pravem terminu. Iščemo, seveda, učimo se, zato je recimo projekt, ki ga bova omenjala, namenjen, da se bomo seveda naučili in potem s tem znanjem šli naprej, ga delili, množili. Ali uporabimo samo podzemne dele kurkume? Ja, poleg cveta, list in stebla, kolikor je meni poznano, ni užiten, uporabljamo seveda samo te koreninske rizome, ki jih izkopljamo in uporabljamo. Zakaj pa ste se odločili za poskusno pridelavo kurkume? Predvsem zaradi tega, ker pridelovalci, ki so seveda bili nekako motivatori, smo jih seveda na nek način uslišali, da smo jih v okviru tega evropskega inovacijskega partnerstva potem pripeljali do tega projekta EIP, kot mu mi rečemo, ker so se seveda naučili pridelovati kurkumo, pridelovati ingver. Ingver in kurkuma prihajata iz iste botanične družine ingverjevke, z ingerbirace. In smo rekli, če znamo ingver, zakaj se ne bi naučili še kurkumo? Sta si zelo po pogojih in razmerah podobni. Ingver je uspel, smo prepričani, da bomo se naučili tudi pridelati kurkumo. In to celo na ekološki način. Ali je ingver boljši od hrena? Ne morem primerjati, da bi rekel, ne. Je pa predvsem specifika uporabe podobna, hkrati pa zelo različna. Netradicionalno hren sodi k nekim našim prehranskim navadam. Kurkuma je bolj začimba, bolj azijski, pa bolj drugih vrst hrane, tako da oboje. Recimo ingver se da v piškote, hrena pa ne, kaj pa kurkuma? Kurkuma tudi gre. Tudi gre, ne? Tudi v čaj, tudi v napitke. Igor, predstavi še malce ta pilotni projekt, torej kakšni so cilji, kdo vse v njem sodeluje? Ja, pilotni projekt znotraj Evropskega inovacijskega partnerstva, kot mu mi rečemo potem EIP, pilotni projekt ekološka, pridelava ekološke kurkume v Sloveniji, je bil seveda z namenom, da na teh ekoloških kmetijah, ki so kot partnerice, vključene poleg vodilnega partnerja, Kmetijsko-gozdarski zavod Maribor, drugi partner Inštitut za hmeljarstvo in pivovarstvo Žalc, Kmetijski zavod Celje, pa 3 ekološke kmetije. Ekološka kmetija Jurič iz Loke pri Framu, ekološka kmetija Muml iz Reč, pa ekološka kmetija Katje Temnik iz Žič pri Slovenskih Konicah, so seveda vključene v to, ker so že na nek način, kot sem omenil, pridelovale ingver, ker so vse ekološke in smo jih seveda vključili za to, da smo pri njih potem seveda zasnovali različne načine pridelave kurkume v rastlinjakih, na prostem, v posoda, v visoki greda, na biološko, na ekološko biodinamični način in podobne zadeve, nekaj na prostem, večinoma v rastlinjaku. Predvsem zato cilj tega projekta je bil, da se naučimo, da preizkusimo, da preverimo in da potem vse to pridobljeno znanje v nekih rezultatih, ki bo projekt ponudil. Rezultat je že to, da smo seveda nabavili ekološke sadike in jih posadili na te različne načine. Zdaj bo pa seveda rezultat vso znanje, vse izkušnje, ki smo ga pridobili, napisali bomo tudi tehnološka navodila za pridelavo ekološke kurkume, posneli nekaj kratkih video nasvetov, nekaj člankov smo že, pa še bomo objavljali predvsem, zato da bomo širili to znanje med vse zainteresirane, bodi si pridelovalce, bodi si potrošnike, ker pridelovalci bodo seveda veseli, če bodo potrošniki informirani o tem, da je nekje neka ekološka kmetija, ki ponuja svež mlad, ne samo ingver, ampak tudi kurkumo, in bo seveda to z roko v roki pripeljalo do upeljavo pridelave
Rekla sva na začetku netradicionalne rastline v slovenski prostor in bomo potem seveda z leti lahko rekli, da postaja počasi bolj tradicionalna, ko se bomo seveda spoznali in naučili pripraviti in prodajati. Ali boste drugo poletje tudi izkoristili za raziskovanje ali morda že za korak naprej? Žal je pilotni projekt samo enoletnega trajanja. Mi bomo seveda v tem obdobju enega leta malenko smo uspeli seveda zadevo tudi podaljšati, ker nam je v spomladanskem času vreme seveda nekaj časa nagajalo. Potem bomo pa seveda vsekakor nadaljevali, če ne na nivoju kmetij, pa potem tudi na nivoju nekih znanstvenega raziskovanja, ker vse to, kar bomo samo v enem letu ne bo dovolj se naučili, mi bomo seveda poskušali pripeljati še kakšna preizkuse in iskati nove načine in predvsem izboljšati znanje, ki bomo letos pridobili, nadgraditi, deliti. Organizirali bomo recimo že v letošnjem letu smo že nekaj, pa še bomo nekaj delavnic, tudi predavanj za zainteresirane kmete, za zainteresirano javnost. Tako da informacij bo tudi na spletni strani več kot dovolj, kdor bo pač seveda te stvari želel, naj nam sledi in mi bomo seveda z veseljem ga vključili v informiranje in prisluhnili še mogoče kakšne izkušnje. Kakšen je pa posluh Kmetijskega inštituta? Seveda je v tej luči so vključeni tudi na nek način, ampak sam pilotni projekt ne. Bomo je pa mogoče na nek način spodbudili, da seveda še te stvari preverjajo. Bolj kot to, kdo je, kdo ni, je seveda pomembno, da mi bomo pridobili neka znanja, neke izkušnje, zaradi katerih bomo s pomočjo tega pilotnega projekta pridelava ekološke kurkume, potem seveda bogatejši in bomo lahko seveda operirali, delili ta znanja. Sami sebe seveda na nek način zadovoljili, ker seveda, ko smo šli seveda v to poskusno pridelavo, smo imeli zelo veliko dilem, kaj, kako bomo seveda to uspeli speljati, pripeljati. Zdaj pa vidimo, da nam je seveda malo vroče, dolgo poletje pri tem pomagalo, da smo imeli zelo veliko srečo z kakovostnimi ekološko certificiranimi sadikami, ki smo jih nabavili v tujini. In to so seveda vse stvari, ki pripeljajo do tega, da brez vseh teh pogojev v naslednjem letu zagotovo ne bi uspeli štartati pa mogoče izboljšati, pa še kaj napredovati. A kaj vas je pa najbolj presenetilo? Je bilo kaj takega, česar niste pričakovali? Pravzaprav ne, ker smo se zelo, zelo močno in dobro pripravljali. Predvsem smo zelo veliko strokovnih informacij, še preden smo začeli z projektom, pa potem tudi v začetku projekta pridobili, iskali izkušnje iz krajev, kjer tudi že drugod po Evropi so posamezni poskusi. Potem smo pa rekli, ne, zdaj vse to, kar smo seveda na nek način pridobili, dajmo vključiti v preverjanje. Mi smo tla recimo zastirali, zato da bi jih čim bolj dolgo časa zadrževali vlažna, da bi bila čim dalj časa topla, zapirali rastlinjake, poviševali temperaturo v prostoru, poviševali talno in zračno vlago. Vse v tej luči in dajejo seveda ti naši poskusi zelo lepe rezultate in hvaležni smo, da je pač EIP pilotni projekt nam to omogočil in da smo seveda našli poslušnost med tistimi, kamor smo se prijavljali in seveda uspeli zanimirati predelovalce, strokovno javnost. Jaz sem prepričan, da bomo tudi z današnjim govorjenjem, z vsemi temi nasveti in s tem razmišljanjem na nek način sprovocirala razmišljanje potrošnika, pridelovalcev, da bodo mogoče poiskali informacijo, pa nam v prihodnosti sledili in poskusili s pridelavo kurkume še kje. Kakšno zanimanje pa beležiš med kmeti, med pridelovalci, potencialnimi pridelovalci? Zelo veliko, ali pa vsaj veliko, če sem mogoče malo bolj skromen. Predvsem zaradi tega, ker ko pač začnemo govoriti o nekih novih rastlinah, je to že nasplošno za človeka zelo zanimivo. Malo smo mogoče že tudi naveličani paradižnika, paprike in vseh drugih stvari, pa je še kaj za popestritev, kaj za poprati, kaj za začiniti, seveda več kot dobrodošlo. Je pa res, da bo treba zelo veliko znanja seveda uporabiti izkušnji in pogoje prilagoditi temu, ne, da bo seveda pridelava pri tistih novih pridelovalcih uspešna, ker ti pridelovalci v našem pilotnem projektu so izkušeni in še vedno niso seveda vsega znanja osvojili skupaj z nami vredne, se učimo
In jaz mislim, da ne bo problemov v prihodnosti nadaljevati. Igor, ali bodo rezultati tega projekta na koncu tudi dostopni javnosti, si jih bodo lahko ki ogledali? Vsekako, rezultati, obveza nas v projektu je, da vse rezultate, ki jih bomo pridobili, delimo. Omenijo se, mislim, da že napisali bomo tehnološka navodila za pridelavo ekološke kurkume. Napisali bomo kar nekaj člankov, prispevkov, ki so objavljene v zelo različnih medijih. Govorili bomo tudi o njih na televizijah, po radiju, pisali na spletnih straneh, objavljali razne novice, vabili ljudi na to, da se nam pridružijo na delavnica, na izmenjavi izkušenj, zato da seveda vse to, kar bomo z veseljem delimo, ne samo zaradi tega, ker je to obveza zaradi projekta, ampak zaradi tega, ker čutimo, da smo pridobili neke korisnih informacij, ki jih kdorkoli bo želel, javno objavimo na spletni strani, na Facebook strani projekta. Kmetovalci bodo seveda delili ustno, mi strokovnjaki pisno in ustno in to je seveda namen in želja. Vseeno pa me še zanima, to te pa moram povprašati, kako iz tiste korenine pridobiš ta prah, ki ga mi kupimo v trgovini? Ja, tisti pravi prah mi verjetno ne bomo sposobni pridobiti, ker bomo preveč v zgodni fazah oblikovanih teh rizomov kurkume zaključili z njeno pridelavo. Če bi pa seveda uspeli pridelavo pripeljati do zrelih rizomov, do takih z učvrščeno povrhnico kompaktni, kaj pa se seveda to posuši, ostrga v lupi, posuši in potem se razmelje v prah. To je seveda tista stvar, ki jo delajo tam v jugovzhodni Aziji. Mi se bomo bolj osredotočili pa fokusirali na ta mlad ingver. Tega bomo kot mlado kurkumo, tega bomo kot mlad ingver seveda potem plasirali, oziroma ga bodo pridelovalci. In koliko je zaznati prvih interesih, je seveda odzivnost zelo dobra. Torej, kaj bi po vsem tem poletju in delu s kurkumo rekel, da je največji izziv v ekološki pridelavi kurkume? Že samo to, da smo se seveda tega sploh uspeli lotiti, predvsem z glavnim pomenom na tem, da je edina možna pot, da začnemo z ekološko sadiko. Da jo seveda nabavimo že prej vzgojeno, da jo potem ponudimo visoke temperature, visoko zračno vlago, čim daljšo obdobje toplega in vročega vremena, ter seveda potem cilj, da se seveda oblikujejo čim lepše rizomi, ki bomo potem seveda plasirali oziroma uživali. In vse to smo seveda na nek način uspeli preskusiti. Zdaj sledijo vrednotenja teh preskusov in rezultate, ki bomo pridobili, deliti. In to je seveda velik, velik izziv. Kako pa recimo boste potem tudi sami svoje sadike vzgajali? Kako pa to potem? Za enkrat nismo še v tem razmišljanju, ker pridobiti primerne rizomčke z vsemi ustreznimi dokumenti za vzgojo teh sadik je spet en nov izziv. Se bomo posluževali nabavo sadik kjerkoli v svetu in po Evropi, kjer so te stvari že osvojili in koristili njihove znane in izkušnje za to, da nam pač pridelajo sadikce, ki so prišle, so bile takšne 10-15 cm visoke, podobni lističi, ko so ti tukaj na te moje rastlini na čisto pri tleh in te smo potem seveda posadili in ukvarjali smo se predvsem pri tem, v katere rastlinjake, kje bomo seveda tla v rastlinjakih lahko dogreli oziroma ogreli zrak, zračno vlago in mislim, da je bilo zelo, zelo zanimivo leto. Pa veseli smo bili, da se poletje ni nehalo tako zgodaj kot v lanskem letu, srečo ste imeli, ja? Ko je pač spremlja pogumne, pravim, da je seveda trajalo vsaj tam nekje do dobre polovice septembra in da je seveda to v rastlinjakih in da rastline so do takrat bistveno več bile sposobne tudi zaradi tega narediti. Verjetno pa niste poizkusili s pridelavo kurkume na prostem, ker ne bi imelo smisla zaradi nizkih temperatur. Nekaj čisto malega smo poskusili, tam smo seveda tudi preskušali biodinamične pripravke, s katerimi smo na njihov način te rastline krepili, pa bili seveda zelo pozitivno presenečeni, kako dobro so rasli tudi na prostem. Zdaj bo seveda samo treba počakati, kdaj bo jih to hladno septembrsko, oktobrsko vreme prisililo v njen zaključek, pa bomo seveda potem lahko sklepali in delili, kaj smo ugotovili. Torej, če zaključiva današnji pogovor, bi lahko rekli, novosti so stalnica v našem življenju in pogumni si upajo.
Tako, in kurkuma je na strani pogumnih, mi smo s tem sami sebe preizkusili in prepričani smo, da bomo z rezultati in izkušnjami, ki smo jih pridobili s tem pilotnim projektom, lahko bogatili še koga, ki ga bo to zanimalo. Igor, najlepša hvala za pogovor. Z veseljem.